Tukaj imamo predmet, ki je nastal v najtemnejšem času naše zgodovine, v času druge svetovne vojne in eden izmed mnogih predmetov, ki so nastali po naključju. Nastal je v Združenih državah Amerike, v Filadelfiji točneje, kjer je v ladjedelnici delal en inženir po imenu Richard James. Po nekem naključju, ko je želel narediti vzmet za merilne inštrumente, mu je ena izmed teh vzmeti padla in takrat se mu je porodila ideja, da bi vzmet postala igrača. In še danes se igrajo z njo otroci. Vzmet, ki je nastala čisto po naključju, je Richard James odnesel domov in pokazal ženi Betty. In žena je tudi pomislila, da to bi lahko bila odlična igrača. Ampak takrat se je porodilo vprašanje, kako sploh poimenovati to vzmet. In po slovarju je iskala in našla eno zanimivo besedo na S. In od takrat naprej je v angleškem svetu poznana kot slinky. Z lično embalažo in pripravljeno promocijo sta leta 1945, torej dve leti po izumu, te vzmeti šla na božični sejem v eno veleblagovnico in jo razprodala praktično 400 kosov v nekaj urah. Na tak način sta vedela, da bo to uspeh in od takrat naprej jo pozna vsaka generacija otrok. Z vsako generacijo seveda pride tudi nova potreba po promoviranju in v 60-ih letih je to vzmet slinky še dodatno lansirala TV reklama, ki je imela tudi tak zvok, ki ga tisti, ki so bili takrat otroci, še danes spomnijo in v bistvu jih spomni na takratno igro z vzmetjo. What walks downstairs, a loner in pairs, and makes a slinkity sound. A spring, a marvelous thing. Everyone knows it's slinky. Danes seveda so se spremenili materiali. Če je bila prej kovinska, se danes prodaja kot plastična. In ni naključje, da ravno Postojni prodajajo te igrače. Igrača z embalažo je dvakrat vrednejša kot igrača brez embalaže. Zato je pomembno vedno, da hranimo tudi škatlo, v kateri igračo kupimo.